Ti, Katarina? Kaj? Neč, zezam se. Ej, Katarina? Ej, kaj? A nimaš drugega dela, da me kle motaš? Pa ne, malo mi je dolg, če smo se zezam. Ti sem... Škaj sem razmišljal? A ti si razmišljal, kva? No, kaj, da ti... Ja, razmišljal sem. Razmišljal sem, ne, pač, ker zdaj že dosti časa delam, pa vse te članke urejam, pa se to. Urejaš? Ja, da bi me dala tako malo povišalo kakšno delovno mesto. A ti bi novo delovno mesto, ali kaj? Lej, ful, ni problema, lej, karkoli sem, da se bolj tako dela po to, veš. Kaj se mi zdi že doktor? Karkoli? No, ja, ne glih karkoli, vsem, da je fajn. Nekaj pa imam, veš, zate. Res? Ja, nekaj čist novega. A je bolj plačan? Ja, lej, plačan je po učinku, ne. Tako da bom videl, kako se boš izkazal. Lahko ti pa pokažem tvoj delovni pripomoček. Ja, no dej, dej. Lej, tam ne v kotu je. Metla pa smetišenca. Ha, ha, ha. No, zdaj pa pojava pogledat, kjera je najina ta zadnja kandidatka. Boljš kot vse to. A ne? Pozdravljeni v oddaji Najsmrkastična novinarka, kjer tokrat osmič in seveda tudi zadnjič predstavljamo kandidatke. No, danes nam bo v sodelovanju seveda z revijo Smrklja in TV Veseljakom predstavila v oddaji Najsmrkastična novinarka osma kandidatka in to je Manca Zobavnik. Živjo, Manca! Najprej mi povej, evo, kako si? V redu, pa te? Evo, super, prispela varno in srečno do nas, polna ambicij, navdihov. Kako to, da si se sploh prijavila? Zdaj se mi je zelo razmil razpis, tak pozitiven, energičen, pač videla sem en dober odziv in potem sem se rekla, da to moram imeti, ta projekt. Se že nasplošno ukvarjaš s takimi novinarskimi zadevami? Več ali manj, ja. Imam že ene par izkušenj, tako da ja. V šoli, mogoče privat? Malo v šoli, malo privat, malo za hobi, malo za plača, pa tako naprej. In v prostem času se potem predvsem ukvarjaš z novinarstvom ali imaš v prostem času še kakšne druge hobije? Tudi druge hobije imam. Načeloma se rada ukvarjam športom, ker sem bolj športni tip človeka, da ne moram biti primer, poleg krkiza, če sem. Pa tudi rada sem malo bolj aktivna v umetniški smeri. Rišem, tako no, kiparem. Ok, omenila si najprej športe, v katerih športih se najbolj najdeš. Valjda ne v šahu. Ne. Okay. Je načeloma bolj energičen, se pravi, ko še en tek, tudi na te maratone hodim, potem kakšno rolanje, kolesarjanje, so pa več ali manj individualni športi, ne? Individualni športi, individualna pa je potem tudi umetnost, kar si rekla, da rada rišeš. Pa omenila si mi še prej pred oddajo, da pišeš knjigo. Knjigo, lahko kaj več poveš o tem? Ja, nastaja, že v bistvu skoraj kakšen let, ker je bolj tako za mojo hobi, pa jo pišem mesec srca. Imam že napisanih ene več kot 100 strani. Dogaja se v angleškem podeželju, v 19. stoletju, tako no, malo je zamegljena oziroma taka dramaturška, no. Okej, omenila si angleško podeželje, nasplošno pa imaš tudi rada jezike, ne? Točno tako, ja. Zatega tudi pač sem več ali manj v mislih tudi neki drugi po svetu, ne? Si že potovala potem po celi Evropi? Več ali manj pa res. Dobro, katere države so ti najljubše, evropske? Ja, čez mojo Veliko Britanijo ni, ta se vedno ful rada račem. Potem Francija mi je zelo zanimiva, kakšna Španija, ima tudi ta prav milost pa temperament. Grčija ima tudi veliko dogodivščin pa izkušenj s tem, tako da pač res, Evropa skor cela. V tujini pa je potem tudi veliko več znanih glasbenikov, umetnikov, ki so medijsko izpostavljeni. Si kakšno mogoče tako tudi sama videla?
No, to še ne, sicer sem bila na kakšnih koncertih tudi, ampak ne tako res v njih priznanih pač umetnikov, ne. Pač recimo na Hrvaškem, če se na morju, pa greš na kakšen koncert, pa kaj tazga. Tako pa še ne, to me še čaka. To pa te še čaka. Koga pa bi si želela recimo najprej izprašati, če bi dobila možnost iti v Veliko Britanijo, ne, en velik stage, en velik oder oziroma potem za oderje in narediti en dober intervju? Ja, fenica sem že od nekdaj od Beyoncé, ker ima tudi zanimivo mi zgodovino, pa samo zgodbo v ozadju, pol kakšna Rihanna, pol po drugi strani bi pa tudi šla malo v alternativne poti, pa kakšno Adele, ki ima malo bolj tako subtilno zgodbo v ozadju, pa tudi mene bolj te zgodbe v ozadju zanimajo, no. Nisem njih unajna pop, ta prva varianta. Misliš, da bi potem to pritegnilo tudi najstnice, najstnike, ki berejo revijo Smrklja? Tudi, če na ta prav način predstavlja stvar, zna biti zanimiva. In katere rubrike so ti pa tebi osebno v trenutni reviji Smrklja najljubše? Uh-huh. Ja, načeloma mi je všeč te članke v zdravju oziroma tam rubrike v zdravju, ker sem dela lih v tej majski, je tudi veliko pač te športnih rubrik pa tako naprej, kjere špode se lahko izberajo pa tako naprej, to mi je lo zelo všeč. Potem mi je tudi všeč moj live, ker načeloma, tudi ko sem sama pač bila v teh letih pa prebirala Smrklo, mi je tudi všeč, da sem tudi sama dobila kakšen nasvet od koga, ki se nisem upala, pač kakšno stvar vprašala pa kaj tazga, no. In prebiraš redno revijo Smrklja? Tudi, zdaj še posebej. Odkar si se prijavila, ne? Ja. Kaj pa recimo v svojem študijskem času je potem tudi novinarstvo v prvih vrstah, ali bo to recimo, če boš sprejeta kot pomočnica urednice, nekako zmešano, se pravi novinarstvo in pa delo? Ja, nekako se bom trudila najdeti ta pravo ravnovesje, da se pač nekako v vsaki stvari, ko se lotem popolnoma pač pa maksimalno, no. Tako da ne bi nobene stvari zanemarila. Če bi kaj mogla, bi potem mogla pač kaj drugega dati na stranski tir. Ne bi pa tega dala, če bila izbrana, ne. Se pravi, bi dala na prvo mesto potem revijo Smrklje in na drugo mesto Faks? Tudi. Ok. Dobro, naš intervjuček, kratek intervjuček si prestala. Sedaj pa sledi rubrika Moj test s Katarino. No in že smo v rubriki Moj test, kjer bom jaz zdaj mečken Manco stestirala in glede na to, da je Manca naša zadnja kandidatka, obljubam, da ne bo pretežko. Živjo, Manca. Živjo. Že prej si z Matijasem govorila o humanitarni akciji in sicer mene bi pa zanimalo, kako bi ti to humanitarno akcijo speljala v reviji Smrklja. Če bi imela pač priložnost narediti od začetka sama, bi se potem v organizacijah, zavodih pa tako naprej najdela primerne kandidate, pač razpisala si član, kako bi pač vse potekal, naredila tudi uvod v revijo Smrklo oziroma članek in potem bi pač skozi mesec se te stvari zbirale, odvisno kaj bi se pač izbrali, za maške, igrače, razno razne prispevke. Ok. Jaz sem zdaj tukaj zate še eno nalogo in sicer tole je najnovejša številka revije Smrklja. To še takole, da jo malo pokažem. Mene pa zanima, če imaš ti tako ostro oko, da boš v prvih 15 straneh ugotovila, če je kakšna napakica, ki smo jo mogoče na uredništvu naredili. Evo, izvoli. Ok. Pa recimo za zdraven, ko boš listala, da mogoče še malo pokomentiraš, kaj ti je na kakšni strani všeč, kaj ti ni, kaj bi mogoče dodala, kaj po tvojem mnenju manjka. Skratka, da jo mečkan poješ. Ja, pač tukaj na te prvi strani mi je všeč, ker razpreda cel mesec, da mogoče če še ne ve, kam bi kakšen dan delal, da si pogleda pa pač sledi na svetu, mogoče če mu je všeč. Potem Smrkovci mesec, a je to mogoče prekmal? A je to napaka? Ne, ni to napaka. To mi je všeč, da se pač predstavlja tudi razno razni skupine pa profili ljudi kot za te rubriki. Potem vaša pošta, ki se lepo bolj upoštiva skozi celo levijo, mi je fajn vedno prebrati.
Potem kolumna oziroma uvodni, mi tudi vedno všeč, to je skoraj ta prva preveren, ki mi je tako. Še posebej Italija mi je všeč, ker je bila tak pozitiven in sem se prav lepo nasmejala, ker sem jo ga prebrala. Potem je ta naš pač članek o snemanjih. A vidiš mogoče kakšno napakico že? Ali še ne še? Greva še mačka naprej. Ne? Vmes mi lahko poveš, ti si bila nekaj časa na izmenjavi. In kaj si se tam naučila, a si mogoče kupovala kaj tujih revij, mogoče sledila kaj tujim trendom, si spremljala kaj revijalni tisk, kaj bi mogoče ti še uvedlo v smrklo, kar manjka po tvojem mnenju? Ja, mogoče bi se trudila čim več slovenskih ekstradnikov oziroma pa znanih ljudi noter uvez, da bi bila pač res čim bolj dostopno v tem smislu, da bi se pač poznalo oziroma da bi tudi delali pač podporo slovenskim ljudem oziroma glasbenikom in estradnikom. Koliko so ti pa kaj blizu novinarski žanri? Recimo, kje se ti vidiš, bi rajš delala intervjuje, reportaže, svetovalne članke? Za katero rubriko bi ti sama najrajš ustvarjala? Tako, če pomislim, ne raj delam intervjuje, pa tudi kakšne pač članke kot kolumne oziroma tudi potovalne. Nisem pa toliko za kakšne svetovalne, to pa ni lih moj področje. Se rada pač berem, ampak pišem pa bolj ne. Ok, si že našla? Ne, 15. ni, a ne? Ja. To je pa že naprej. No še enkrat bo bila. A poznaš mogoče razliko med visoko resolucijsko fotografijo pa med nizko resolucijsko? Ja, pač razlika je v pikslih oziroma v ločljivosti. Tako. In kot pomočnica urednice bo tvoja naloga, če boš seveda zbrana, tudi ta, da boš pred samim tiskom pogledala revijo. In tukaj smo mi naredili eno napako. In sicer ena fotografija je nizko resolucijska. Se pravi, ko smo jo zamenjali z visoko resolucijsko, je bilo že prepozno, revija je bila že v tiskarni in to se ne sme narediti. In mene zanima, če boš ti ugotovila, katera od fotografij je nizko resolucijska. Ne, ti snimanja niso. Tale se mi zdi malo bolj. Ne. A je težka naloga. Trenutno mi je pod pritiskom. Ta je tudi mogoče malo bo zamegljena. Tako, ja. Pevka April je nizko resolucijska fotka, tako da takih stvari se moramo izogibati in zato tudi iščemo pomočnico urednice, da bo skupaj z nami iskala napake in jih znala prepoznati. Tako, ja. To pa sam še nekaj zanima, glede na to, da si ti študirala tuje jezike, kako misliš, da bi tvoje znanje pripomoglo k boljši reviji? Mislim, kako misliš, da boš s svojimi temami pripomogla k tem, da bo smrklja boljša, kaj bi vključila več, česar bi vključila več, ali bi kaj izboljšala mogoče ekipo, ali bi poklicala nove člane, da pridejo pisati, kaj tisto, kar bi dodala? Ja, prvič bi se pač trudila, da bi vedno imela v glavi, kakšni publiki to namenjeno, se pravi, da bi bilo to res smrkom oziroma najstnicam namenjeno. Ne? Kaj misliš, da je trenutno najbolj in med najstnicami? Je glih to, kakšne obleke nositi, trendi, pa kakšen nasvet za življenje oziroma ljubezenski nasvet in nasveti starši, kaj se tudi lepo že upošteva tukaj, ne. Tako da ne bi nič spreminjala, nadim kakšno stvar bi še dodala oziroma pospešila, da bi mogoče pač bilo malo bolj dinamično. Kaj pa tvoj urnik, glede na to, da si toliko aktivna, prej si že Matijasu omenila, da bi mogoče kakšno stvar tudi črtala oziroma bi se ji odpovedala, kdaj pa kdaj mi rabimo narediti kakšno nalogo tako iz jutri, ne na danes, ampak na zdajle, ne?
A bi to šlo pri tebi ali si dejansko tako zasedena, da bi ti mogel urnik za en mesec vnaprej dati? Ne, ne, sem prilagodljiva, pa tudi dano 40 ur in pač, če jih rabim 40 ur, da jih pač izkoristim. Tudi včasih ne spim, da kakšna stvar do konca naredim. Sem tudi navajena pač iz faksa pa tako naprej, da je vedno kakšen tak tempo, da sem pa vedno odzivna, no. Se me da vedno dobiti. Kaj pa mogoče, sam še čišči za konec, 5 glasbenih imen, ki so trenutno najbolj in? A slovenskih ali no? Med bralci revije Smrklja, lahko so slovenski, lahko so tuji. Ja, recimo pač Alija bo zdaj je popularna, potem Game Over, ki se spet vračajo, Martina Šlajka ima nov single, ki je tudi pač načeloma tudi Smrklo mobil javna ratala. Potem iz razne skupine, ki so na teh talentih nastale, tudi pač po svetu, pa zdaj, ko bo v Sloveniji do konca prišlo, ne, bo je spet pošle ven na slovenski trg. Bolj tako, no. Ok, super. Najlepša hvala tebi. Jaz Manco predajam nazaj v roke Matijasu, potem bova pa še mi z Matijasom malo poklepetala o tem, kakšna je bila tale naša zadnja kandidatka. Kdaj si se ti prvič srečala z revijo Smrklja? V prvem razredu, ko sem šla na morje, mi je mami kupila. Kdo bi moral biti po tvojem mnenju na naslovnici junijske številke revije Smrklja? Mogoče bi dala, da ne bi bilo pač čisto običajno kakšne game over, ko so se pač nazaj vrnili, ali pa mogoče spet Martino Šrajke je tudi v tej majski številki predstavljena, je nekaj dala nov single, pa tudi mogoče se ona zasluži. Spremljaš Smrklino Facebook stran, kaj meniš, da manjka na strani in kako bi jo spremenila? Spremljam Facebook stran, sem tudi ošečkala pa tako naprej. Spremenila bi mogoče samo to, da bi bilo malo več živih javljanj, to se pravi, ne vem, recimo, da bi bilo kakšen dogodek, pa se napiše tam gor, mi smo tukaj, pa ti, da se malo pač angažira stvar. Pa mogoče bi dala kakšno malo več interakcije z samimi uporabniki, da bi malo več pisali po sami strani. Da ne bi samo sami odgovarjali na te naše poste oziroma pač na poste urednika, ampak da bi oni sami gor pisali. Kaj bi ti še uvedla v revijo Smrklja? Katero rubriko? Zelo zanimivo bi mi bilo, da bi se uvedla rubrika pomoč oziroma pomoči iz humanitarne, da bi pač nasimo na vsake mesec ali pa dva se postavila ena humanitarna akcija, pa da bi se potem pač tudi angažirali se v to smer. S kom bi najraje naredila intervju za revijo Smrklja? Če bi to bilo na slovenski sceni, bi to mogoče bili kakšen Omar Nabor, April pa te malo bolj zanimivi pa dinamični ljudje. Na svetovni sceni pa, kako sem rekla, Rihanna, Beyoncé pa tako naprej. Sama si že učiteljica tujega jezika. Meniš, da bi bilo tvoje delo pri Smrkli zaradi tega bolj strogo? Niti ne, ker tudi, ker sem načeloma v službi, nisem bila stroga. Vedno pač poslušam ljudi okoli sebe, pa pač se prilagajam sami atmosferi, tako da ne bi bila stroga. Čemu po tvojem mnenju v Smrkli namenjamo preveč prostora? Mislim, da ni nobena rubrika, ki bi prevzela preveč prostora. Vsi so vse pač kratke pa izakne, tako da ne bi rekla, da bi kaj zmanjšala. Katero skupino trenutno poslušaš ti in bi jo dala na poster revije Smrklja? Mogoče, težka skupina, ker skupina poslušam veliko. Kakšen Evanesen, sem sedaj pač rada poslušam slovenskih Sidada, čeprav dela bo tudi na X-faktorju ene par novih skupin, bo tudi te zihar pač postale aktualne, slej ko prej. Takole, mini kviz je Manca prestala in sedaj sledi še zadnje poglavje, Katarinina ocena. Takole, rubrika mini kviz je za nami, zdaj smo še v zadnjem poglavju naše najsmerkastične oddaje, najsmerkastična novinarka, skupaj sodelovanju TV Veseljaka in revije Smrklja.
Katarinina ocena in živja Katarina. Veš, kaj se je zelo sprašujem, ne? A me boš ti kaj pogrešal? Ja, jaz te že od snemanja do snemanja. Ker se mi zdi, da nama je to kljušto nratal tukaj z vsemi dekleti, ki sva jih predstavila, da mi je zelo kar malo težko pri srcu, ker pomislim, da je tole moja zadnja ocena, moj zadnji dialog s tabo takole, ki sva malo stroga, da rečem, ne. Zadnjič, ko boš lahko šimfala. Ne? Zadnjič, ko bom lahko šimfala, ne. Veš, koliko je šele men fajn, ki imam sama dekleta okoli sebe, ne. Ja, ne, si moraš misliti, ne. Boljš, kada greš polet na plažo na samoten otok, pa imaš en... A si kakšno oboževalko še bo pozdraven? Ja, kje, ne, da bi vedel. V teh oddajah? A ja, oddajah, veš, da... Nobena ti ni rekla za telefonsko. Ne spremlja, ja, čak, kdo mi je že rekel, tam, ki sem je na avto, raj se ena ženska, to mi je pa rekla. Grado, grado. Povej mi zdaj od mance, kaj si rekla, imaš rajš plus ali minus? Dejva najprej minuse. No, ne ti bo, ker je zadnjič. Da mi bo lažje. Manca, od Mance bi jaz pričakovala mečken več akcije. Ne? Ona je oseba, ki ima zelo, zelo veliko znanja, veliko je že prepotovala, pozna tuje jezike, vem, da se v njeni glavi dogaja Mars, ki je napisala oziroma piše svojo knjigo. Ne? In sem po pravici povedano pričakovala, da bo malo bolj entuzijastična sogovornica. Se mi zdi, da sem mogla kar kakšno stvar iz dneva zoleč, kar sicer ni nič narobe, ampak če si ti novinar in opravljaš novinarsko delo, se mi zdi, da moraš biti ti tisti, ki iz drugih vleče, ne, ven stvari. Tako da, mogoče mečkem več zagretosti, no. Jaz sem upam, da je bila trema ta, ki je naredila ta minusek, da rečem, ki sem ja, pa ki ima bodočo šefico pred sabo, ne. Kaj pa ta drug minus? Ne vem, če sem ga sploh najdla. Mogoče ta, da... Preden bo, če bo, postala pomočnica urednice, definitivno mora malo bolj raziskati glasbeni pa svet znanih. Se pravi, da bo malo več vedela o teh trendih, ker brez 3-4 skupin trenutno si revije Smrkle sploh ne znamo predstavljati. Recimo brez Justina Bieberja, brez One Directional, brez Zeka Efrona. Skratka, to so imena, ki se kar naprej pojavljajo v reviji, zaradi tega, ker so ta trenutek top imena po vseh raziskavah v najsliških revijah, recimo tudi v Evropi, ne samo v Sloveniji. Ko si omenila, ne, glih v One Direction pa Justina Bieberja pa to, zdaj vem, zakaj ima moja sestra, nekaj najstnica, vsak mesec novo revijo, še preden, ne, jaz pogledam, če smo noter sprešno oddajo, ne, ko smo, ne, tako ja. Na začetku, ne, zdaj vem, zakaj Justin Bieber, One Direction, to je to, ne. To je to, to so ta imena in jaz mislim, da z X Factorjem bomo dobili še eno super ime glasbeno, ki bo pa definitivno se pojavljalo, da ne rečem samo na naslovnicah, ampak tudi v vseh ostalih revijah, v člankih, v intervjujih, pa konc konca tudi na vodilni strani. In na postru v tvoji sobi na steni. Pa na strapu mogoče. Ok, greva še na pluse. Na plus je ful dober, je pokomentirala našo Facebook stran, se strinjam, stran mora biti malo bolj aktivna, malo več se mora dogajati, malo bolj moramo naše spremljevalce obveščati o tem, kaj delamo. In na tem mestu se mi zdi, da bi manjco znala zelo dobro izkoristiti, da bi te stvari delala, se pravi, da bi naše bralce osveščala o tem, kaj se dogaja, kje smo, kaj delamo, mogoče tudi, da bi jih recimo konc konca obvestila o tem, da za ta trenutek snemamo oddajo, ne? Okay. Tega še ni na Facebooku. Zelo zanimiva se mi zdi njena ideja o humanitarni akciji, se strinjam in močno podpiram to idejo in jaz upam, da bo njena ideja enkrat v bližnji prihodnosti zaživela, ful podpiram. Pa tudi pač te smernice o potovanjih, pa o teh novih rubrikah, ki jih je sama predlagala, da bi jih razširila, se mi zdela zelo simpatično. No, zdaj pa že hvališ, ja, dobro. Ja. Ok, pluse, minuse sva obdelala, zdaj sva, no, mislim, kaj šla čez, ne? Zdaj mi povej, kaj je glede vseh teh glasovanj, pa kakšnih korupcij za glasovanja, pa se to se da kaj? Korupcij ne bo, ne? Zdaj smo rekli, da mogoče lahko vse te kandidatke aktivirajo svoje prijatelje, znance, sorodnike in skratka vse, ki jih poznajo, da glasujejo za njih. Več o glasovanji bodo naši gledalci, bralci najdejo na naših spletnih straneh, na TV Veseljaku, na reviji Smrkli na Facebooku in na Smrklini spletni strani.
Tako da jaz predlagam, da v bližnji prihodnosti te strani spremljajo. Tam bo pa tudi pisal, kje in kdaj točno bomo mi razglasili zmagovalko. Jaz upam, da bomo to lahko tako naredili, da bo zbranih vseh osem, da bova tam midva, da bo en velik show, mogoče da bodo zaprli center Ljubljane, ne? Da bomo organizirali večji koncert, jaz to upam. Ne? Ali pa na konc koncev samo, da bomo tako pripeljali eno izmed teh osmih kandidatk, in ji pokazali njeno novo delovno mesto, ki pa mislim, da si ga že videl v naši novi pisarni. Sem, zdaj pa glede na to, da je že pozna ura, glede na to, ne, da je že preko 21. ure, zbudi se, zdaj še ne sanjamo o kakšnih zapiranih celotne Ljubljane in tako, ne. Ne, lej, jaz samo rečem, da definitivno bodo vsi bralci, gledalci obveščeni o tem, ki je najdejo glasovnice, kako poteka glasovanje in pa tudi kdaj bo tisti finalni dan, ko bo Smrklja dobila novo pomočnico urednice. Super, no to je bilo pa evo obširno. Zdaj pa sem še to mi povejeno, na začetku sem obljubljala eno delovno mesto tam z nekimi metlami pa... A že najdu metlo pa smetišnico? Ja, najdu sem jo, sem kaj ne s tem počnem. Začni pri naših pisarna. Dober, pa grem pa jaz zdaj pucat, vi pa uživajte do prihodnič, kajti mi bomo seveda zdaj le imeli še tale glasovanja. Vi boste glasovali za vam najljubšo kandidatko, 8 smo jih predstavili, oddaji najsmrkastična novinarka. Do takrat pa lep pozdrav in živjo!